Glejmo štartne pozicije. Prva vrsta, ena Lovely Fons, dve Sari Express, tri Lepotica, štiri Lon, pet Lara Jean Linjet, šest Istok B in sedem Fortuna HD. V drugi vrsti, osem Franja, devet Lisbeth, deset Kori, enajst Degama Vita, dvanajst Vinces, trinajst Hairstar Vita in štirinajst Čita. Še kakšnih 50 metrov nas loči do štarterja, ki bo danes verjetno zadnji zamahnil zastavo. Jasno, da na kasaški prireditvi. Poglejmo, kdo je najbolje poštartal. Zonanje strani Izak B, šestico in Fortuna HD. Istok B z Urošom Bernardičem, Fortuna HD z Boštjanom Hericem, ki sta pretekla že lepo prednost, tretje mesto, pa Vincenz z Jožetom Judežem. Trenutno drži, kdo je na četrtem mestu, to pa je Hairstar Vita in Bruno Haier. Kakšna sprememba v polju? Nič. Številka dve, Sari Express, številka tri, Lepotica in štartna številka štiri. Lon, diskvalifikacija. Sari Express, Lepotica in Lon, diskvalifikacija. Kdo je v vodstvu? Še zmeraj Izak B na notranji strani, Fortuna HD tole spremlja ob njem. Sedaj so se vodečima, ki sta si prej pretekla nekaj prednosti, pridružili tudi ostali. V drugi vrsti, drugi par se stavlja Vincenz. In kdo ob njem, samo da vidim, to je štartna številka 13, tako kot prej, Hairstar Vita 1, 22 pa prvi kilometer, 1, 22 prvi kilometer, iz ozadja prihaja Lara Linjet z Janezom Zaletelom, na notranji strani se še dobro drži debitant Lovely Fons z Božo Ratkovičem in tam nekje v sredini med temi tudi Janko Sagaj s Franjo. V vodstvu še zmeraj Izak B, Gneča, na drugem mestu še zmeraj Fortuna HD, na tretjem mestu Vincenz z Jože Judežem, v ozadju pa sedaj napada že tudi Janez Zaletel z Laro Linjet. Ali je kakšna sprememba? Izak B, še vedno kasa, suvereno na čelo te falange. 14 kasačev, Izak B, Uroš Bernardič sta pospešila, nabrala se nekaj prednosti, Fortuna HD je popustila, prepustila drugo mesto, Vincenz na drugo mesto z Jože Judežem, to je trenutni vrstni red. Poglejmo, kdo je v ozadju, ki bi še lahko ogrožil vodečega Izaka B in Uroša Bernardiča. Težko, težko, morda Vincenz, kdo je tam na tretji poziciji, da vidim. Vincenz izgublja in prihaja Franja, prihaja takole na drugo mesto. Izak B zmaguje tole dirko, Franja na drugem mestu, potem na tretjem Vincenz, potem Lara Linjet in Fortuna HD, ki je povsem popustila v zadnjem krogu, še posebej v ciljni ravnini.